to izredno zasedanje po v bistvu doubleheaderju. Ja, celo. Nogometnem in košarkarskem derbiju. Za prvega si moramo pridevnik še zmisliti. To je izredno zasedanje, ki kot ga ne bi smelo biti, ker doubleheaderju ne bi smel biti. To je bil v bistvu derbi. To je tema za debato. To je bil v bistvu derbi nekdajnih prvakov. Prve in druge lige. Ok, mi smo še vedno. Luka. Miha. Klino. In Cank. Enega Mihata je nadomestil drugi, boljši, mlajši. Mlajši bomo rekli, no, da ne bomo... ego ne sme previsok poleteti, ga, ga je treba okay. Lah rečemo mlad, lep, zgodan. Ne? Dobro hranjen. Lep urejen, negovan. Pa za enkrat še nesrečo prinašam, tako da ja. Drugo zasedanje, drugi poraz. Drugo zasedanje, druga ničela, tako da. A jebi ga. To si jo itak sami sebi. Kaj začnemo s slabimi ali s dobrimi novicami? Ali? To je pa zanima, zdaj, povej dobre, no dej, da te vidimo. V košarki smo rasul Krko. Okay, ja, okay. Včer smo zmagali hokej. Bravo, 6-2 proti Bolcano, lanskemu finalistu. Kar res ni šala, počas bo treba Guskota in Lange vprašati, če se zdaj pač njuno mnenje, ki razlikuje od tizga pred dvema tednoma. Pa vprašati, če lahko že slavimo. Pa... Ne, jaz sem vem, da preventivno ne bom kupil sezonske, ker nas nočem džinksati. Okay, to je to. Hvala. Pa v košarki imamo po mojem po dolgem času spet centra. Zek August iz Kepršu iz... Pa na Tinajko sem. Ja, iz Grčije. Tako da... Eljup je zaključen pač model. Prvič imamo centra, ki je sposoben tablo razbiti. Kdo je Eljup podajal, da je bil Eljup? Ne, ni bil. Nije podajal Aldair. Okay, to je to. Dobrih novic. Fuzbol smo igrali, ne? Prvi počas smo ga igrali mogoče, pol pa ne vem več. Začetek druzga. Ja. Pa dejansko si imel lepe nastavke za eno lepo zgodbo, zmaga bi ti prinesla začasno prvo mesto. Tako. Imel si proti zadnjo vrščeni ekipi, ki ti je sicer odščipnila dve točki, ampak zgubila zadnjih 7 tekem. Wow. Se pravi, da smo imeli nekaj razlogov za zmeren optimizem, sploh pred prihajajočim derbijem, ampak ker vemo, da je to Olimpija, se je zgodilo, kako temu rečemo, da pričakuješ vedno nepričakovano pri Olimpiji, kaj podobnega. Ne, to je v bistvu, ko zašepaš na eno nogo, se preventivno streliš še v drugo. Ne? Težko pričakuješ nepričakovano. Pričakuješ pričakovano, ker je pa samo čakaš, daj bo. Ta tekma je bila v bistvu nekak ta Mandaričeva era in načel. Ne? Ful optimističen začetek, pol pa klavaren konc. Ne? Jaz sem si tekmo v bistvu gledal živo, že ko sem gledal igralce na ogrevanju. Čak, posle je Bohorič zlegal, sta bila dva novinarja na tribuni. Dva, ja. Lep pozdrav Juretu, ne. Bom rekel mojemu, pač sva trpino. Čak, sem na tiskovki bil pa sam. Ja, pa Pizdo. Še to je bilo vprašanje. Ni bil kanapejo, pa Luka ni šel na tiskovko. Pa še to je bilo vprašanje, ja bi sploh delal tiskovko, ne. To ne sme biti vprašanje. V bistvu, če se vrnem nazaj, že na v bistvu ogrevanju se je videl, da danes nijamo za burek. Ker niso... A ti veš, on rekne, da po bitki smo vsi generali pa to? Ne, ampak se je pač videl, da tam je trener kazal vaje, sploh ga niso gledali. Na. Tam vsak je nekaj po svoje delo, ne vem. Lej. To je ena od unih tekem, ki sem še Branko Zupan manjka zraven za so komentatorja. To je pač tekma, ki jo mora zgurati. Mogoče daš tudi pač priložnost komu mlajšemu, ne? Ki čaka v zadi, ampak ok. Lej. Se pravi, ja, bile so tri spremembe, primerjavi zadnjo tekmo, ja. Sicer na levom boku je Pavlović zamenjal Kompana Breznika, ki je navdušil, lahko rečemo, na zadnji tekmi. Delamejam Linar se vrnu in pa kapetan Elšnik po prestani kazni. Ja, zdaj, mene te menjave niso presenetile, no, tudi Kompan Breznik je pač z mladimi igralci je hudič, ne smeš jih, ne, prehiter vršt. Videli smo tudi Pavlović, ko je on začel, ko je prvih par tekom igral z Olimpijo, lahko opa. Zrasel greben, ne. O, vrhunsko, tole je dober, ne, imamo levga Bočanga. Videli, zato je treba ego tlačati, ne. Ne, ampak mislim, da si je Pavlović definitivno s letošnjimi predstavami zaslužil, ne, to prvo mesto. Tako, tudi to, no, pač, ampak, in, ja, pač, in nočeš prehiter. In ga po vsej vrednosti danes tudi zgubo, ne. Ampak tudi okej, okay, pač, je bi ga, ampak pri Pavloviću ne smemo pozabiti, da on je pač še zmeri mlad igrat, ne.
Tako da, ja, je pa pač danes imel res slab večer, tako da to ni bilo optimistično. Ja, Pavlič je pač lih dopolnil 20 let, ne, tako da, ja. To je sam šel v slovenski ligi mladi igralec, ne. Ok, ja, to je res. Obetavni 23-letnik. Ja. Tako da, ja, mene za razliko Lukata ni bilo na tekmi, sem pa videl pač nek, recimo, temu obetavan začetek v smislu, da so vsaj bili agresivni, da so igrali malo po levi, malo po desni, ampak se ponad končal vse pri podajah, ne, Aldeir predložek, ne vem, Tomic z leve, z desne, se je končal pri vratarju, Radomlje so pa igrali v skladu z napovedjo pretekmo, da bojo pač se potegnili nazaj in čakali na svoje priložnosti, ne, kar se je na koncu izkazali za dobitno kombinacijo, ne. Mislim, niso niti igrali bunkere, ne, oni so pač igrali svojo igro, čakali na priložnosti, na kontre in le. Ja. Sam s tem, da pač v prvem polčasu smo mi še toliko igrali, da smo jih še nekako stisnili, da smo pač mi bili tisti, ki smo imeli pobudo, da smo mi bili na njihovi polovici, da smo pač imeli neki od igre in ja, ok, ni bilo mogoče toliko nekih čistih šans, proti koncu polčasu so pa tudi te prišle, no, pač nekaj od penala naprej, se mi zdi, da so pač, je bilo tudi ene par golov, no. Mislim, pardon, šans. V bistvu višek nekega optimizma, v bistvu gol v zadnji sekundi prvega polčasa, ne. Za 2-1, ki rečeš res idealen timing, super, the best, ejo. Na pauzo gremo takole. Mislim, tudi pol v, pač bom rekel, drugem počasu, ne, tudi po, mi smo dosti priložnosti, da tekmo končamo, ne. Tudi pol, ki smo pač vodili 2-1, smo imeli še ene 3-4 šanse, ki bi mogli tekmo končati in je pač nismo in, daj. Ja, pa tudi če prej se, če začnemo, da je imel najprej Mustafa Nukić 32 minut 11 metrov, ko Zilkić mu je prepustil strel. Ja, to je, tukaj je bilo... Ne, ni bilo nič, ampak je pač Musa stopil ne, tukaj, modelu na novo pika, to je to. Ne, za kar se tiče samega izvajanja, tukaj je bilo že glasno pač pogovarjanje na klopi, kdo more streljati. Ker očitno niso zmenjeni, kdo more streljati. Ja, kdo pa računa, da bo v Olimpiji penal In pa se je to pač prenesel na pač igrišče, kjer je najprej Zilkić vzel žogo, pa je dal Musi, pa je pol Musa iskal Elšnika, pa mu je Elšnik pokazal na Zilkića, pa so gledali spet nazaj na klop, tam je Savo uporabil izraze, ki niso primerni tudi za pač eksplicit, pa je pa pač Musa, da ga je davno. Dobro, ampak Musa je to zabil pa pač tako, ko se zagre. Ne? Sam je pa golma šel v pravo smer, pa je bilo, ampak je lepo šla ob štangi, lepo noter, tako da je vrhunsko. Lepo z desnico, zadev se prav ni bilo nepisano pravilo in kaznovalo se prav, če na ta prekršek ne izvedeš, ne? Se je klebil keč, ne, ker v bistvu pač ni bil prekršek nad njim, ampak ga je on naredil. Ja, če smo pošteni, se je v počasnem posnetku videl, da je pač Nukić pohodil branilca, ampak... Ampak seveda v hiperregularni ligi, kot je naša, ne, na tej tekmi, ni bilo vara. Ne, ker šparajo kombi za, ne vem. Pa veš kaj, pa moja je tudi fora zato, da, ker je bilo kombi preveč. Ker so bili trije kamioni RTV. Nekaj še ugotavljajo, kako iz enge naredijo pet, da upravičo pač strošek ja, v Efele. No je pa vse en Musa, to je Opta Žabar, zapisal zadev prvo 11 metrov, ko po 303 dneh. Skoraj en let. 10 mesecev že nismo dali zadel 11 metrov, ko je zadnje novembra, da dve zadev Đorđe. Pa Elšnik jo je folil v Sežani. Ja, sej, zadnja uspešna je bila 303 dni nazaj, no, kar je kar noro. Ja. Ful dolg smo zdržali, brez da bi omenili sodnika, tako da ga moram očitno jaz. Povej. Klasično zgubljen, brez občutka za igro. Brez občutka tudi za kartone, ki se mi zdi, da ne, prvi od Nukića je bil hecen. Unkomovc ni šel pač z namenom, da bo pač kogarkoli vsekal, ampak je pač skočil, pač ne moreš skočiti pa imeti roke ob telesu. To. Pa Nukića sta kost, koža pa komovc, tako da ne vem, kaj ne mislim, on. Ja, če se on odbije od komovca, lej. Ja. Ne, ampak pol, da, v bistvu, da gremo na derbi z dvema igralcema manj, mi povesam to, da je pač gospod Kajtazovič gladko dal na enko plačo to mesečno za derbi. Prav, bi lahko bilo marsikaj drugače, če pol dve minuti po golu, mogoče Boači, malo bolj natančno strelil, tam pa se je to so pol čej, ne, lahko... Tam, ki se niso znali zmeniti, kdo bo strelil, ne. Jaz sem že gledal, pust Sešlarju, pa ne on dati končno ta gol, ne, pa... Mislim, mogoče pa, če veš, da je
obremenjen s kartoni, ne, pa štarta s kurežem. Ne. Če mu ne zaupaš tok, da igra od prve minute proti Radomljam. Okay, če bi Šuziljkič naredil en glup faul za ta karton, okay. Je pa samo skočil pred golmana, kaj on pač rabil dve minuti in pol, da je izvedel, kar je imel za izvest. Ja, in zato, da termen karton je... Pač Zilkič, jaz mislim, da ne bi naredil neumnega faula, tukaj pa pač res ni pričakoval, da bo dobro rumen karton. Rumen karton, če bi se v golmana zabal, ali pa da bi mu res šel, no, ja. Ampak ti si izgledal, da še nekaj placa med njimi golmanom, da sem nakazal pač oviranje. Grozno, zdaj pa pizdil se, mislim, da mu je skoraj karton v sodniku vzel iz roke. Ej, držal ga za roko. A ne, prav, ja. Lahko bi še enega dubo pobolj. Pa še par sočnih, valjda, sklopi prletel, ne? Razumljivo. Ja, igramo derbi. Tako da, ampak si mislim, da si še en igravac zaslužil, da ga omenimo v prvem polčasu. Še posebej zato, kaj naš nekdani. Na žalost, v dobrem in slabem. Olimpija po vodstvu hiter prejela gol, naprej napaka Boačija, pol na žalost, kot smo imeli Pavlovič, en tragičnih junakov. Zgreš žogo podal nekdanjemu soigravcu, nekdanjemu mladincu Olimpije, Kregarju, ki je dosegel svoj prvenc v prvi ligi. A, prvenc prav, oh, wow. Ja. Mislim, da je 22. tekma prvi gol. Ja. Ok, lej, čestitke, no, lej, kaj ne. Ampak, ja. Tudi, v drugi ligi je dal kašnega, ali je to prav... Ja, članski prvenstveni to vprašanje. Izpostavili so ja, za prvo ligo, seveda. Pizda, mi smo hujši, kar, pač mi smo hujši čeriti. K Božiček, dedek, mora spomeklaš skupaj. Ja, k UNICEF, Rdeč križ, pa Karita skupaj. Ja, lej, predvsem gre 100% vložka gre pač prejemniku. Ne? Ja, mislim, klej je pa res, no, ok, Kregar je do gol, ampak gol je bil predvsem Pavlovičev, pa tudi Boačev. V bistvu če ne še bolj Boačev, ker tam se ulešt, tam... Boače je tam zgubil žogo na boku, res neumno, in pol pa ja, mislim, da je Pavlovičev možno, da je odskočila žoga pred nogo, no, ker je pač naša zelenica v Stožicah v toliko vrhunskem stanju, da pač se tudi to dogaja. Ampak vsejen je to pač napaka, zaradi katere... Mislim, napak je to, da so bili tam štirje igravci Olimpije, pa Kregar, pa je Kregar je dobil direkt na... Kaj sem vmes najdu? Drugi ligi 19 tekem 4 goli. No, okej. Okay. Tako da, ni bili prvi. Ampak lej, izkoristo je ponojeno, ne? Ja, lej. S tem, da je treba reči, da bom rekel ekipa, ki je bolj kvalitetna od Radoma, ne? Bi nam že prej po tej strani od Pavloviča prebila. Prav so postalih 9. Ker tam je bilo, pač bom rekel, ogromen placa in če bi se Kregar že prej spustil tam v kakšno pač pregravanje, in že verjetno prej prebil polni strani. Tam prvo resno akcijo je imel on, ne, v drugi, tretji minuti, ki je strelil pol v Vidmarja, pa mislim, da je pol pri drugem strelu najdel prekršek. Ne. Ampak že tam je hiter izkoristil napako in se pokazal, ne. Sicer se bomo malo bolj nazaj pomaknili, ampak če dobimo šanso, bomo pa ne bomo se nikogar strašili. Ne. Kako že v, Erik Gliha še je upanje. Ne. V prvi ligi ni več naivnih ekip. Razen nas. Razen nas. Ja, ok, pol je tank že omenil, pol smo pač, 2-1 je bilo v idealnem trenutku, res Božga ne more biti tik pred koncem prvega polčasa. Aldair je dejansko tam lepo potegnil po desni, podol in Musa z levico, vrhunsko. Ne, naprej penal z desno, tukaj z levo. Sem še z glavo je manjko, ne. Ja, vse to, ja. To smo pomislili, ne, penal, ok, še manjka hat-trick, to je bil že... What's the point? Prvo, kar se ogleduje, ima tale gol od zakaj drugi to, zadetek Nukiča. Luka, zakaj to delamo? Saj nekaj pozitivnega vidimo. Tukaj drugi čudarla nukalearna moč Olimpije, ki pa je nažalost potem v drugem polčasu rahlo. Mislim, ja, to je dejansko je streli bil težek, nekaj je bila žoga, je bila pol visoka, tako nekaka. Z desne strani pa da je na levo udaril, tako da lahko rečemo svaka čast, ne, prav trenutek, ampak pol pa pogovor med polčasom očitno ni zalegel, ker v drugem polčasu pa ne vem, kot da bi malo zmanjkalo, da Irja sem pogrešil malo več, ker je bil v prvem polčasu zelo dejavan, ampak pa kar se vse skup zelo umiril, če tako temu rečemo, ker smo pogrešali neko, ne. Ja, ni bilo, ni bilo energijo. Meni se zdel, kot da sam še čakajo, pač da bo konc, ne. Mislim, unim pa veš, kako je, ne. Že tako je vsem tekma proti Olimpiji, pač tekma leta, ne. In pol, če pa začutijo, da lahko s tabo igrajo, ne,
polej. Prej naši tudi verjeten z glavami, vsaj velika večina, ni bila na, na tekmi in pa se je pač zgodil, pač ne izogibno. Ne? Priznam, da na začetku drugega polčasa sem si pač prvošil eno drzno misel. Ne? Mm-hmm. Ker sem mislil, ok, zdaj le, vse se vidi, igrajo to, kot rabijo, ne? Zguramo tri pike, hvala lepa. Ne? Tako bi mogli biti, ja. Ampak se Jelšnik je pol po tekmi povedal, da zapravili so prej čas, spustili so jih v igri. Tako. Oni so začutili svojo priložnost, to se je pa zgodilo pol 82 minuti, kot smo omenili Mustafa Nukić, drugi rumeni karton, ki je pohodil nasprotnika, pa mislim, ja. Da ni niti minuto kasneje. Ne, iz te prekinitve podaja pred gol, nažalost je Vidmar malo zaplavil. Ja. Ne mal. Svaljuje bazenno. Ja, da ne bom, ne bom preveč. Ne, pa, realističen, pa, preveč. Pa spet ob... okolj nejca pet naših. Ja, pa žoga dire... Čeprav iz tribune, ne, je zgledal, ki je uno gol porino kukra, da je bil faval, ne. Čeprav pa sem videl na pač posnetku, da... Jaz sem še gledal pol, da pač ni bilo naš, naša med, med golom pa tem, ki je porino noter, pa sta bila nažalost. Sam, a viš, lih to je, ne, kle... Če nec tega ne ujame, bolj zdaj pusti, ne, ker se, bo fucking bil zadev pet... po boksu, ne, ne, se je odbil od štirih naših, ne, ki so tam stali in bil na moto. Jaz mislim, da je še celo čez enega našega šel boksat, mislim, zakaj. Pač pet ali šest jih je tam. Ne, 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 se, en van nabija, on je čist lepo verjetno centriral, ne, sem pač impact. Se, jaz polka v gužvo uletiš pa... Sam jaz mislim, da bi jo naši spucal, če ne bi on tam uletel noter. No, če bi se nec ulegel na tla, ne, bi bil verjetno fal nad golmanom, tudi če ga je naš odrinil, pa fajn se mete, ne. Tako da ja, mi ga je žal, sploh, ko je par minut pred tem res eno, en lep strel od Božiča obrano. Tam, že tam nas je rešil, pa pa se je imel ene zgodila, ja, par dobrih posredovanj je imel, ampak valjda zapomnimo si te napake. Ja, napake, nažalost vedno, tako da si to zapomneš. Sploh pri golman, ne, tako. In... Ja, pa se je pa zgodilo neizogibno, ne. Pa je bilo pa samo že vprašanje časa, kdaj bo oni dal. Še tretji gol in seveda so ga dal, ne. In to je euro gol, ne. Tretji gol je bil pa pač, ja, ne bi smel pustiti streljati, ampak strel je bil pa pač vrhunski. Gol je vse, mislim, realno je gol vse v zraku. Zadi smo imeli kaj Boačija, pa ne vem, kdo je še tam Trimško zraven. To je bilo to, ne. Ne, žal se spet Pavlovič ne je do napako, pa je bila pa lepa samostojna akcija in je vrhunsko tudi udaril. Lep strel, ja. To je treba priznati. Tukaj začutil se je pač nek občutek, ne bom rekel, delač od odgovornosti, ampak pač urgentnosti, ne. Ki je Crni potegnil naprej, ne? Pa pridriblil praktično vse, pol je Zilkić strelil čez in mim, verjetno suvenir poklonil Raubarjem, gor, pardon, Mlinarjem, da no. Pa Tomič je spet strelil, ne? Ampak nažalost na strelu štoparja, ampak dajmo to doživeti, pač ko ne lovimo rezultata. Ne? Če ga je bil poln čiki poskusaj bil Bači? Ki je hotel lobat golmana. Aldair. Skor sredine. Ja, en od njih je bil, ja. Skor sredine. Ja, mislim, že prej imel tudi Aldair eno priložnost, ko bi tudi Zilkić lahko samo odložil žogo, pa je imel na letu čez strelu, ampak to so te, mislim, recimo pol priložnosti. Pa še ena stvar, ne. V prvem počasu so igralci Olimpije zelo veliko med sabo se pogovarjali, pač komunicirali, ne, sploh iz pač obrambe naprej. V drugem počasu nisi slišal ene besede več. Tako da, lej, v prvem počasu je predvsem Crni, je pač nekak dejal tempo igri, dej to, dej uno, pazi to, lej uno. Drug počas je bila smrtičina. No. Tako da, pač nisem pa videl, kaj je bilo, kaj je pol Hanžič, kaj je pol trener Radomljel. Je dobro rdeč karton. Trener je tudi izključil. Ja, to je nisem poradil. Bistvo, ke, lost in space. Ker so v bistvu Radomlje dali gol za pač 3-2, ne vem kva, tam so vsi stekli pro Durmu, pač ki je dal gol in pol je tam, ki je Tazvič prišel Ken Šerif, pa tam sam kazal rdeče. In sem trenerju pa še nekomu je dal. No. Mislim, da sta bila dva gor, ja, na tribuni pol, ampak tako res, brez potrebe. Pomočnik v bistvu po Radomlje je pa pač bivši pomočnik pri nas, ne? Ki se je spet v bistvu pred tekmo se je izkazal pač zelo, zelo super, mislim, kakovostnim nastopom pred mikrofonom, no, tako bom rekel. Hmm. Se je Milan Đeljković isto suvereno delo svoje tam, ampak... Mile je bil spet na tribuni, pa za razliko od tekme z Domžalami ni, je bil pač popolnoma tiho, no.
je tu zgledal malo odsoten. Tako da gol pa nažalost potem ni bila zadnja slaba stvar za Olimpijo te tekmi. Naprej smo ostali brez prvega strelca za derbi, potem pa še Zilkič, drugi rumeni karton, kot smo imeli tako, da... Ne drugi, čak, sem kukic. Ne, sam rumen ga je dubil, pa pač... Aha, ja, ja sam se pročujem. Ampak spolno je ta bonus rumenih. Kvota je kvota izpolno, ja. Silin kukic kvota prinesel, so 4 ali 5. Mislim, so 4. Ampak, ka veš, lej, 4 krožni sistem, ne? In imamo manj kvoto, manj kartonov, ka vse pač normalne lige po Evropi, ne? Da ne bi slučajno kdo tega prilagodil smernicam nogometa ali pa kaj je. Ja. Ko bo mogoče 500 evrov manj v blagajni od disciplinca, pol, ne vem. Mislim, kvota je 4. Ja, ker je... karton, ja. Prej ja, v ligi? Ne vem, moja da je 5, ja. Pa, čaki, pol, kako je že pri nas, to je Timi Lan dosegu, ne, kaj, po desetem, kaj, da vsak karton počiva. Ja, pa je pa vsak karton počiva še eno tekmo. Mislim, ja. Noro je, pogledaš verjetno pravilnik in vidiš, da so to napisali nekje leta 93, ne. Optimistično, ja. Pa še uno, ko dobil pokalu, pa pol, enkrat lahko igra prvenstvo, enkrat ne more, to tudi, da veš, te neke ja, scene. Ja, ker neki se prenašal pokal, neki ja, ne. Ja, s temi rdečimi, če je direkt, pol, kao ne more, če je drug rumen, pol, neki lahko igra, ker še tim jo ni bilo sploh jasen, ja. Kako se to upošteva. Tako da, ja, nič kaj, igra od stekme. Ja, se ga moramo izbrati, sej... Pač... Ja, jaz bom dal Velšnika, no, ker vem, koga bo se Ilša, dal ostali. Ilša, lahko bi ga v bistvu tudi malo bolj izpostavili, ker se mi zdi, da je bil definitivno nadgradnja glede na Kapuna. Znal je pač zadržati žogo, par podaje bilo lepih, par nečist, ampak... Pa zelo veliko je tudi upravo dela, ker se mogoče... Tracking back. Ja, ker se mogoče ja, v TV prenosu nevidno, ampak... Zelo velik, pa, pač predvsem zadi, tudi na pokrivanje prostora, vse te neke stvari, ki jih vidiš samo uživo na štadionu. No. Tako da jaz dan kapetana. Ja, Opta pa Miha sta soglasno izbrala Mustafa Nukića. Kljub, Miha je rekel, da kljub rdečem kartonu, da pač se mu je zdelal on vse najboljši na igrišču. Dva sploh, gole dol, sudjamo za jebo hat-trick. Sploh to prisno veselje, ki je letel pod sever, ja. Ne? Pa res, so dregan si dol pršel, pa ga obijem ali... Tudi tribuna, malo, ne glede na to, koliko nas je malo bilo, je pač res pač se vidi, da je gledalcem všečno. Prepušen gostu no, najprej. Ja, jaz bi se strinjal, ja, nekaj z Mustavo, da je pač jaz tema golma potrdil dobro formo, všeč mi je, kako se recimo bori na vsake tekmi, zagrdi veliko teh zračnih dvojev, ko dobi. Nažalost ga je to stalo nastal proti Mariboru, ampak ne glede njegovo izključitev me je pač spet navdušil in je zame igralec tekme. Ja, definitivno, mač se strinjam, no, jaz bom tudi izbral, ker muso. Dva gola, vice, da je najdu formo, zdaj jeba, ki bo lih tole, ne? Pa mislim, da je po derbiju spet kratek premor, tako da pač, lej. A pa spet verjetno kakšna sreda, sobota. Možno, ja, tako da... ja, smo pač resna liga, pa še nimamo razporedane. Ja, to. Ja, jaz bom pa se strinil z Lukatom. Za vzpodbudo, ker bo v bistvu verjeten naš najnevarnejši z gol nasprotnika, razen še prisilnega počitka spravimo pač juniorja, mu dal to delši. Ja, zdaj... Ja, zdaj, dobro, zdaj, če sam mogoče na hiter derbi, ne, zdaj na mes Zilkiča bo upajmo igral Kureš, ne. Ja. Zdaj na mest Muse, ja, vse so samo dve opcije, ne, ali Špehar, ali pa najdražji igralec z najvišjo plačo v Olimpiji, pa junior. Ja. Špehar je bil na klopi danes, ne, ja. Na tole sem, priznam, skoraj pozabil, ker ima res čisto obrobno vlogo, nema, bo to en tak as iz rokava. Lepo obreča ja, nas. Zdaj bo v bistvu lahko igral, ker je... Se Špehar že zdaj je lahko igral, ne? Ja, Špehar zato je bil na klopi. Za juniorja, pravim. Da bo lahko igral, ker bomo imeli samo dva, v bistvu izvan EU, se pravi Boači, pa Crno Marković,
Zeljkič, ki je tretji, ne pa sme igrati. Tako da... Ko bo Ači, še niso najdeli neke babice v Franciji ali pa kaj tako. Da... Ja, lej. Ampak ja. Počas bo že za slovensko državljanstvo, no, zaprosim. No, sej, ja, ne, lahko bi. Ja, ok. Se pravi, naslednja tekma Olimpije je naslednjo soboto, 8.15, derbi. Derbi ko jadni, tako da... To, pač gremo dalje. Ne. Bo definitivno vsaj izenačeno. Mislim, da moramo biti vse mi favoriti, ampak lahko to tudi drugič kaj rečemo. Pa, za danes pa zaključimo tole žalost. Mislim, da boste na rednem zasedanju se lahko to pol poglobili, ko bodo glave se malo še ohladile, pregledali situacijo, pa mogoče bo pol še ne, rezultat Maribora, bomo videli, kakšen bo. Mislim, bila je reš, brez vezi. Gledati moraš itak sebe, ampak... Bili smo zdaj v neki dobri seriji, zdaj bi še Radomlje ruknil, pol, da še premagaš Maribor, pa greš na to pauzo reprezentančno, tako, pon samozavesti, ne, da skuraš ti zadnji mesec pa pol, tako pa pač, tako je pa to Olimpija. Ne. So, kdaj lahko pričakujemo naslednji domišljijski spis iz evropske pisarne? Ja. Že jutr? Ali bo počakali do ponedeljka? Bomo videli, kako bo. Marsikaj se baje dogaja v pisarni, pa bož, da sploh ne gremo tja, ker je pač to luknja brez dna. Še kaj se spet nekaj pisalo o športnem direktorju? Ja, sej to. Ki naj bi prišel z obale, če se ne motim. Ampak to je zaenkrat. Mogoče se bojo na to odzval. Ja, pa danes sem slišal, da... O, moj bog, Cank ne ve. V redu je. Ne, Cank nič ni bilo. Zmagali smo v košarki, zmagali smo v hokeju, nič se ne dogaja. A je vrhunski retorik. Ne vem, ampak... Dejmo reči, kar se tiče... Moj prvi misel je bil švedsko, no? Ne. Menda je eden najbolj znanih odvetnikov intenzivno tudi za njega lobira pri predsedniku. Ja, ne, se to, dobro, mi, to mi bo jasno, tako, to mi bo jasno, lej, ne. Mislim, dajte je... Ne bo to dovolj. A to je pač Rudo na kem se segli v Koper, ja, ok. To je to za danes. To je to za ta dnar. Zmagali smo košarki, zmagali smo hokeju. Tako, 2 od 3 ni slabo. V redu je.